Dobro večer in lepo pozdravljeni v letošnji zadnji informativni oddaji. Socialno-varstveni center Litija oziroma medgeneracijsko središče Šmelc, ki je več let buril duhove, tako lokalno kot tudi izven občinskih meja, bo letošnje leto zaključil več kot uspešno. Celoten kompleks je zaživel, tako kot je bilo načrtovano, s tem pa so vse zgodbe, ki so se spletle okrog njega, od tega, da je to nasilna investicija, da bo šel v stečaj, da se ga je najbolje rešiti s prodajo, padle v vodo. Poleg vseh dejavnosti, ki se v njem dogajajo, je uspela tudi prodaja oskrbovanih stanovanj nepremičninskemu skladu pokojninskega in invalidskega zavarovanja Republike Slovenije. Ja, recimo lahko povem z zadovoljstvom, da smo, odkar smo prodali stanovanja nepremičninskemu skladu pokojninskega in invalidskega zavarovanja, da je zadeva zelo lepo stekla. Se pravi, do konca decembra lahko povemo, da je bilo dana večina stanovanj od 17 v dolgoročne najeme, a ne? Se pravi, oddanih v najem je 14, trenutno 14 stanovanj od 17. To je nekako v skladu z neko splošno prakso na tem področju, tako da upamo, da bo v kratkem oddanih pač še te manjkajoča tri stanovanja in da bo stavba, bom rekel, v popolnosti zaživela. Kaj pravijo stanovalci? Kakšni so komentarji njihovi? Ja, jaz osebno še stika z njimi nisem imel, ampak kar sem zvedel od strani upravljalca oziroma upravnika, da so nekakšni prvi vtisi zelo dobri. Videl sem pa že zvečer, da lepo pridno luči gorijo, tako da mi je to kar v eno veselje, da smo leto zaključili tudi z nekim takim uspehom, da smo še to manjkajočo zadevo uspeli zapolniti. To pomeni, da v tem trenutku lahko rečeva, da hiša živi v polnem pomenu besede. No, to se je zdelo še morda 2, 3 leta nazaj nekaj nemogočega, ampak to se je zgodilo. Ja, lejte, jaz bi rad poudaril, da smo pač v letošnjem letu, a ne, od mojega nastopa funkcije uspeli nekako določene zadeve pospešiti. Določeni nastavki so bili narejeni tudi že v preteklosti. Se pravi, trenutno je prostor prost samo še za prostore varstveno-delovnega centra. Tudi tukaj se stvari nekako premikajo. Imeli smo s strani Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve opravljen tehnični pregled prostorov, tako da so prostori ustrezni in čaka se samo še na formalno odločitev ministrstva v tej smeri. Tako da dejansko lahko rečemo, ja, stavba je zaživela, je polna in upam, da bo še dolga leta služila svojemu namenu. Tradicionalen dogodek, ki se v predprazničnih dneh zgodi v Litiji, je prireditev Podeželje v prazničnem mestu. Letošnji je trajal 2 dni, prizorišče pa je bilo tam, kjer je pred leti že bil v starem mestnem jedru, na Valvazorjevem trgu. Lepo število stojnic je ponujalo vse, kar je za praznike potrebno, zvrstilo pa se je tudi lepo število kulturnih dogodkov. Med drugim tudi nastop znane slovenske pevke Brigitte Šular. Krasno je bilo, jaz sem se na odru super počutila, predvsem pa zato, ker sem nekako, ne vem, samo sebe imam že za delčkeno domačinko, Litijanko in me zelo veseli, da se v Litiji tudi kaj tako lepega dogaja, no, sploh v tem predbožičnem času. Kakšen se vam zdi tale ambient v starem mestnem jedru? Krasen, naravnost krasen. Res se je litijska občina letos zelo potrudila, oder, ozvočenje, vse to je bilo tipi-top, tako da je bilo res en sam užitek nastopati oziroma pet in se mi zdi, da te stojnice pa to prav, prav res vabi ljudi. Zelo, zelo lepo, no. Ste si že kaj ogledali ponudbo? Ne, to pa še ne, to pa zdaj sledi. Evo, sem prišla iz šole direkt na nastop, tako da zdaj si bomo privoščila kakšnega kuhančka pa pogledala te umetnine domačene. Tokrat je pod okriljem občine prireditev organiziral Javni zavod za kulturo, mladino in šport Litija, skupaj z ostalimi zavodi, društvi in posamezniki. Organizacija je tekla brezhibno, vanjo pa je bilo vloženega veliko dela. Trenutno poslušamo nastop Brigitte Šular, zelo lep nastop. Sledi moška vokalna skupina Lipa in zvečer še Noreja z irsko in britansko glasbo. Priprave so bile očitno uspešne, stojnice so polne, polno zasedene, tudi kar nekaj Litijanov je prišlo, tako da smo kar zadovoljni. Obisk je, torej, lahko bi bil pa še boljši, verjetno, ne? Kaj mislite, kaj je problem, zakaj ni več ljudi danes tukaj? Težko ocenjujem, rekla bi, da smo za promocijo naredili, kar se je dalo narediti.
Mogoče smo res Litijani malo bolj zapečkarski, kadar gre za prireditve na prostem. Moram pa reči, da že nekaj let ni bilo takega podeželja v prazničnem mestu. Mogoče so bili ljudje tudi nejeverni in smo jim s to prireditvijo pokazali, da znamo in zmoremo. Se je pa podeželje ponovno vrnilo na prvotno lokacijo, torej v stari del mesta Litije na Valvazorjev trg. Ja, številni Litijani smo si tega želeli in to smo letos tudi naredili. Lepo smo okrasili center mesta. Tukaj gre za hvala občini Litija in številnim drugim soorganizatorjem. Mislim, da je to prava lokacija in da je treba ostrajati tukaj. Vzdušje je bilo prijetno in praznično, zato se samo po sebi postavlja vprašanje, zakaj se dogodka ni udeležilo več obiskovalcev. Verjetno je odgovorov več, a kljub majhnemu obisku, tistim, ki so prišli, ni bilo žal. Ja, hvala Bogu, če tako rečem, da smo prišli nazaj tja, kjer je mesto za takšno prireditev. Vsi tisti, ki smo bili že toliko let nazaj tukaj in ravno danes je zaokrožila po Facebooku slika iz tistih let, dobro, da smo tukaj. Lepo nam je. Torej, pokazali smo se z nekaj keramike, letos je to bela keramika, malo bomo pozvončkljali zvončki, to se pravi, ti vsi zvonijo, potem je pa še nekaj ročnih del za popestritev. Pa je danes tule čutiti kaj prazničnega vzdušja? Ja, meni se zdi, da je. Ljudje so, otroci tudi, sicer ne vem, kako bi še ostale zbezali ven, ampak nekaj je. V petek je bila pred vhodom v občinsko stavbo v Litiji slovesnost, na kateri so odkrili spominsko ploščo posvečeno mestu, kjer je bilo leta 1990 tajno skladišče orožja. Dogodek je pripravilo območno združenje veteranov vojne za Slovenijo Litija Šmartno. Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo Litija Šmartno je ob državnem prazniku samostojnosti in enotnosti odkrilo spominsko ploščo, ki nas bo spominjala na dogodke iz leta 1991. Takrat namreč se je v tej občinski stavbi, tamne v zaklonišču občinske stavbe, skladiščilo orožje teritorijalne obrambe in oddelka za ljudsko obrambo občine Litija. Ja, Litija je bila ena od redkih občin, ki je zadržala orožje kljub ukazu jugoslovanske armade. To je bilo kar herojsko dejanje takrat. Ja, to so bili težki trenutki za zaposlene. Ni bilo pomoči levo, desno, z vrha, tako da se je bilo treba v trenutku odločiti. Jaz mislim, da smo se v Litiji pravilno odločili. Kasneje, ko so se dogodki odvijali, so to pokazali, da je bil tisti trenutek odločitve pravilen. Kaj je pravzaprav pomenilo takrat tisto orožje v tistih prvih dneh osamosvojitvene vojne? Ja, to zadržano orožje je služilo enotam teritorijalne obrambe občine Litija, da so leta 1991 imeli orožje, s katerim so se takrat naše enote oborožile in bile pripravljene za obrambo prvi vrsti občine. Kasneje pa se je izkazalo tudi, da je potreba v Ljubljani, tako da se dve litijske enote premaknile v Ljubljano v pomoč zavarovanja vojašnic. Spoštovane občanke, spoštovani občani, dovolite mi, da se vam ob izteku leta 2016 iskreno zahvalim za vaše sodelovanje, pomoč in zaupanje. Leto, ki ga zaključujemo, ga končujemo optimistično in za smelim pričakovanjem novim izzivom, ki so pred nami v nastopajočem letu 2017. Želim vam obilo zdravja, osebne sreče in medsebojnega sodelovanja ter zaupanja v letu 2017. Srečno! Spoštovane občanke, spoštovani občani, smo v času, ko prehajamo iz starega v novo. To je obdobje, ko večkrat pogledamo nazaj.
pa vendarle naj v novem letu ostane tisto najboljše, kar smo v letu, ki je za nami, doživeli. In to vam želim tudi v prihodnem letu. Pa srečno. Knjižnica Litija obvešča vse uporabnike, da bo v ponedeljek 2. januarja zaradi praznika zaprta. V torek pa bo imela zaradi skupinskega izobraževanja spremenjeni delovni čas, in sicer od 13. do 19. ure tudi v krajevni knjižnici Šmartno pri Litiji. Toliko iz nocojšnje informativne oddaje. Lepo praznovanje vam želim in vse lepo v novem letu.